moj največji kapital okolja, v katerem sem zrasla, iz kjer prihajam, ki je bil moralno, etično zelo zahteven. In pred kratkim je moja mama, ko so jo vprašali nekaj vprašanj v povezavi z mano, rekla, da Jerneja je bila vedno za svoje rezultate pripravljena delati. In takrat sem jaz prvič pomislila, kaj je ona povedala. Meni se je zdelo to samo po sebi vedno umevno, zato ker sem bila tako vzgojena. Osebno sem tudi predavateljica, tudi na višjih strokovnih in šolah s podjetništvom. In ko se pogovarjamo, študenti jih zelo malo razume, da je treba za rezultate trdo delati in postaviti drugačne prioritete. Za vse moraš imeti srečo, če se pa zdaj zelo dobro ozrem nazaj, je pa vivo uspeh v ključu poslovnih partnerjev in v zvestih sodelavcih. Da pa to dosežeš, moraš biti pa predvsem zvest do sebe, do okolja, brez fige v žepu. To so največ neke karakterne lastnosti. Večno izobraževanje, nenehna zvedavost. Ne mine dan, da ne zaspim s knjigo. Skratka, novi trendi, iskanje novih poti, to, da si pripravljen se izobraževati, da veš, da nekdo ve več kot ti, da nisi prepričan, da si ti vedno najboljši in da za najboljšimi vedno stoji tim ljudi, so najbolj neke lastnosti, ki so tiste, ki so najbolj bistvene in ki jih jaz danes prepoznavam kot moja konkurenčna prednost pred ostalimi. Kako je s preprekami in težavami, pravijo, jih ni, ko jih ne sme biti, jih ni. Kitajci povejo, da ne sekiraj se vnaprej. Če je nerešljivo, ne boš rešil. Če je rešljivo, bo rešeno. Se pravi, v nobenem primeru ne delaj težav, dokler jih ni. Ko pa vidiš, da prihajajo, se pa sooči z njimi. Ja, so bistvene razlike. Moški so bolj racionalni, so bolnišni, manj se obremenjujejo z okoljem. Je pa moja mama bila ravnateljica na gostinski šoli za gostinstvo in turizem in tudi direktorica v kulturnih inštitucijah. In predvidevam, da je to moje srečevanje s kulturo in s kulinariko in z zelo zahtevnimi pogostitvami, ki sem jo jaz spremljala kot njena hčera, ko sem hodila z njo na sprejeme, na kulturne dogodke. Tisto, kar je nekaj prišlo v mene, kot nek neformalni del, ki je bila tudi potem moja konkurenčna prednost. Jaz sem vedela, da te potrebe so, da ta znanja so, niso bila pa v okolju znana. In tukaj je bila tudi naša družinska prijateljica, Olga Novak, ki je bila tudi vodja protokola še pri Josipu Brozu Titu. Jasno, z znanji in z vedenji, ki jih v Sloveniji tudi ni bilo, ker do takrat te potrebe ni bilo. In takrat sem jaz kot 20-letnica to spremljala in to mi je bil velik izziv. Zakaj je ena oseba med tolikimi milijoni potovala z njim? Kje je to prednost, zakaj to ni nekdo mogel narediti na lokaciji, kamor so prišli, se veste, da so 5-zvezdični, večzvezdični hoteli povsod. Zelo malo sem spoznala, da gre za tako specifično znanje in to je kot olimpijada, da ste zmaga na toliko in toliko milijonov. In to, kar mi počnemo, je ravno tako. V posameznem segmentu, v nišnem delu, biti najboljši, biti s tem tačom, s tem občutkom. In tu sem se učila od nje, pri njej sem raziskovala, s tem srečevanjem s turizmom in z gostinstvom. Na najvišji ravni sem se kot deklica, kot otrok srečevala, ker sem neformalno obiskovala vse te bankete doma in v tujini. Vsak se naj ozre zase, predvsem pa naj pazi na ljudi, v kakšnem okolju se razvija. Ljudje, ki so okoli tebe, so odraz tebe, tako poslovnega kot privat okolja. Tako da, lejte, iz dneva v dan srečujemo prijazne, uspešne, nadobudne ljudi in če me vprašate po 20 letih, kaj bi zamenjala, samo še mogoče kakšen kontinent za neko zgodbo. Same vsebine ne, kar pomeni, da smo na pravi poti. Moje vodilo od
prvega dne je povezano tudi s tem, da sem jaz transcendentalni meditant od mojega 13. leta in takrat sem se spoznala z literaturo od Čopre. In tam je na prvi strani stavek, ki je od prvega dne nad mojo pisalno mizo, ki me spremlja, da cilj si ustvarjaš sam, da to si, kar daješ, rezultati in uspeh so to, kar seješ, in na ta način prideš do cilja in na koncu imaš rezultat, ki je povezan, kar si dal, to si dobil.